Drage dame in spoštovani gospodje, prijatelji in prijateljice košarke, prisrčen pozdrav in dobrodošli v naši družbi. V Idriji se začenja druga sezona prav posebnega projekta, tudi v sodelovanju z osnovnimi šolami in seveda mladimi košarkarji, ki smo na sport klubu začeli že lani projekt Basket for Kids, tudi na področju Slovenije, sicer gre za regionalni projekt, tudi letos pa nas čakajo štirje kvalifikacijski turnirji v začetku naslednjega leta, pa še zaključni turnir četverice v Sloveniji, seveda, ki bo dal tistega finalista oziroma tisto ekipo, ki se bo potem kasneje uvrstila tudi na zaključni turnir. Celotne regije, torej iz Srbije, Bosne in Hercegovine, Črne gore, Makedonije in Slovenije seveda in zelo, zelo zanimivo bo vse skupaj. Imamo pripravljene kar štiri kvalifikacijske turnirje, potem ko smo več kot uspešno zaključili prvo poglavje, prvo sezono projekta Basket for Kids, smo se na sport klubu nekaj časa pripravljali na začetek druge sezone. Pred letom dni, če zavrtimo še malce čas nazaj, so bili daleč najboljši člani ekipe Helios Sansov, ki so bili potem najboljši še v Beogradu na zaključnem turnirju, kjer so v konkurenci osmih ekip z področja držav nekdanje skupne države Jugoslavije premagali celotno konkurenco. No in za češnjo na tortici pa je z odličnimi predstavami poskrbel takrat domžalski košarkar Jan Vide, ki je postal tudi MVP prve sezone. No in domžalčani bodo tudi letos med glavnimi favoriti za zmago, a vse skupaj se začenja tule in zdaj. Danes v Idriji, torej prvi kvalifikacijski turnir, dejal sem domžalčani, bodo tudi letos med glavnimi favoriti, v katerem je prvi cilj seveda, da skušamo dati vsem igralcem možnost, da se košarkarje najprej naigrajo, vse bo šele kasneje prišel čas, ko bo zmaga pomembnejša od igrivosti in nasmeha na obrazih mladih junakov, ampak takrat bodo to že odrasle osebe, ki bodo, to smo prepričani z velikim veseljem, se spominjale igranja na turnirju Basket for Kids. Torej, prvi decembrski dan pa v Idriji prinaša prvi kvalifikacijski turnir, tudi danes štiri moštva in sicer domača Idrija oziroma ekipa Hidrija, potem pa še gostujoče ekipe, ki pa so danes pripotovale bolj z primorskega konca, seveda gre za primorski kvalifikacijski turnir, bi lahko dejali Hidrija, Sežana, Ilirska Bistrica in Ajdovščina. No, že jutri se bomo mudili v Slovenski Bistrici, tam prav tako štiri ekipe, no, tretji turnir pa nas čaka sredi decembra na Vranskem, no, potem pa še Krško. In zanimivo, zanimivo bo, kar je treba še povedati, preden se povsem posvetimo današnjemu prvemu obračunu med Idrijo in Ajdovščino, pa je nekaj zmagovalce kvalifikacijskih turnirjev v začetku naslednjega leta, čaka še slovenski zaključni turnir in najuspešnejša ekipa slovenskega dela pa se bo, kot sem dejal, na to odpravila še na regijski zaključni turnir, kjer jih čakajo nasprotniki iz preostalih držav nekdanje skupne države. Skupno bo letos Basket for Kids pod svojo streho združil preko 170 klubov iz Slovenije, Hrvaške, Srbije, Bosne in Hercegovine, Makedonije in Črne gore. Še to pravico nastopa. Imajo mladeniči, ki so rojeni po letu 2006 oziroma kategorija U13. Torej, lahko začnemo s tem prvim kvalifikacijskim turnirjem. V Idriji takole vse bo izgledalo danes. Najprej obračun Idrije in Ajdovščine, no potem pa bomo nadaljevali, vse štiri ekipe se bodo pomerile med seboj, no potem že ob 11. uri tekma med Sežano in Ilirsko Bistrico, potem pa ob 12. kratka otvoritev, kasneje pa bodo domači košarkari zopet stopili na igrišče in se pomerili proti košarkarjem iz Sežane. Obe moštvi seveda tako kot ponavadi, kot smo vajeni zdaj že tega v projektu Basket for Kids v tekme vstopata zares, zares motivirani. Tudi glavni treneri so tisti, ki se veselijo takšnega projekta.
Matija Bovčina, trener košarkarskega kluba Ajdovščina, je dejal, da so izjemno veseli, da bodo tudi letos lahko sodelovali na turnirju. Verjame pa, da bodo mladi košarkari uživali na tekmi in jim bo to še dodatna motivacija za delo naprej. Kratka prekinitev, do time-outa sicer ni prišlo, rezultat pa trenutno 6-3 za domače košarkarje, torej za košarkarje Idrije, ki danes, seveda tako kot ponavadi, to počnemo, da predstavimo vse te mlade košarkarje. Danes torej Idrija nastopa v sledeči postavi, številko 4 Matic Česnik Pivk, številko 5 Aljoša Velikanje, 7 Miha Erjavec, 8 David Beganovič, 9 Amin Lozič, potem pa številko 10 Žan Gnezda, 11 Tjan Bajc, 12 Adam Alič, 13 Gašper Golob Rupnik, 14 Ažbe Filipič, 15 Tomi Felc in 16 Zala Žagar. Torej trener pa Sašo Kavčič, njegov pomočnik Urban Kodela. Seveda je zelo pomembno, da spoznamo imena teh mladih košarkarjev in košarkaric, sicer pa kar se tele tekme tiče domači, so v belo-oranžni športni opravi, goste iz Ajdovščine pa v oranžni, no in tule je Zala Žagar, ki je na črti prostih metov in v drugo je uspela zadeti, kar pomeni, da domači košarkarski klub vodi 7-3, no kar pa se tiče druge ekipe, kar se tiče Ajdovščine, pa nastopa v postavi številko 4 Anže Marc, potem številko 5 Tine Valič, številko 6 Jon Davtovič, 7 Robi Batagel, 8 Luka Kodrič, 9 Domen Kobal, potem pa 10 i Erik Vidic, 11 Ožbej Gruden, 12 Gal Paravan, 13 Blaž Bratina, 14 Urban Pregel in 16 Erik Curk. Trener košarkarskega kluba Ajdovščina pa je Matija Bolčina. Torej domači so v novem napadu, lepa podaja je bila tole po globini, a potem pa osebna napaka storjena nad Adamom Aličem, ta bo zdaj imel na voljo 2 prosta meta. Danes bomo torej spoznali prve 4 ekipe na prvi decembrski dan, tako kot se spodobi za praznični mesec, bomo tudi praznovali na sportklubu s projektom Basket for Kids, katerega ambasador je v letošnji sezoni, lani je bil to Matjaž Smodiš, no letos pa še ena evroligaška slovenska košarkarska legenda in sicer Erazem Lorbek, ki se je pridružil našemu projektu. Seveda pa če smo danes v Idriji, bomo jutri že v Slovenski Bistrici. Erazem Lorbek pa je seveda ponudil svoj stas in glas za to, da je postal ambasador tega projekta. Erazem Lorbek, seveda ga slovenski ljubitelji košarke dovolj dobro poznamo, da vemo, da gre za enega najboljših košarkarjev v zgodovini naše samostojne države in na svoj čas tudi najboljšo štirico, torej najboljšega krilnega centra v Evropi, v Euroligi. Spomnimo, kako dobro je igral za CSKA, kako dobro je igral za Barcelono in seveda, kako dobro je na tistem prvenstvu leta 2011 igral tudi za slovensko reprezentanco. No in Erazma bomo danes še videli, še slišali. Toni Cahunek je tisti, ki se bo družil z Erazmom Lorbkom in ostalimi mladimi košarkarji ter treneri. Po koncu vsake tekme bomo slišali nekaj izjav, tole je bil Ožbej Gruden, ki je uspešno zaključil, Adam Alič pa je zdaj začel z organizacijo napada, nenatančen je bil tule Matic Česnik Pivk in nov napad za košarkarje Ajdovščine. Ta se je hitro končal, no sicer to je treba še omeniti, pravila tega projekta Basket for Kids so seveda postavljena tako, da bodo prav vsi košarkari dobili priložnost, kar je še kako pomembno. Pravila so seveda enostavna, vsakemu igralcu želimo omogočiti igranje za vsaj četrtino igralnega časa, mu dati priložnost, da napravi napako in da ima svobodo v igri, zato se bo tekmovanje odvijalo po
pravilih, ki smo jih spoznali sicer že v prejšnji sezoni. No, tole bo eden zadnjih napadov v prvi četrtini. 9-7 vodijo domači košarkari. Pospremimo tole, preden se povsem posvetimo tudi pravilom. Pod osebno napako je tole zaključil Domen Kobal. Se upravičujem, to je bil Luka Kodrič. Luka je torej pod osebno napako zaključil, za nagrado pa bo imel še dodaten prosti met. Ogromno je seveda odličnih košarkarjev, ki nosijo tole ime. Seveda zdaj v prvi vrsti tisti Luka Dončić, seveda pa tudi iz Idrije prihaja slovenski reprezentant Luka Rupnik. Luka Kodrič pa je zadel še dodaten prosti met. Tule met iz velike razdalje. Konec je prve četrtine, prve tekme prvega kvalifikacijskega turnirja Basket for Kids. V drugi sezoni, torej domača ekipa je skozi celotno prvo četrtino vodila, a gosti iz Ajdovščine vodijo po odigranih prvih minutah z 10-9. Takole torej pred nami druga četrtina, po prvi Ajdovščina vodi z 10-9. Tule hiter napad in fantastičen zaključek Zale Žagar. Zala je seveda fantastična igralka, to smo spoznali že v prvih 8 minutah. No, sicer tekma v sklopu projekta Basket for Kids traja 4x8 minut, torej četrtine so po 2 minuti krajši kot v evropski košarki. Čas za napad je tistih klasičnih 24 sekund. No in tako kot v Euroligi in ostalih tekmovanjih poskokov v napadu, ima košarkarska ekipa potem na voljo še novih 14 sekund. Je pa res tudi to, da tekma poteka mirno in da tekma seveda dobi nek določen ritem, pa se ura prvih 6 minut v vsaki četrtini ne zaustavlja, z izjemo seveda daljših prekinitev v primeru kakšne poškodbe. In če lahko takole po domače rečem, bog ne daj, da bi se kaj takšnega zgodilo, ampak v zadnjih 2 minutah vsake četrtine pa se čas zaustavlja ob vsaki prekinitvi. To pa sicer pomeni, da tekma traja dobre pol ure oziroma tam okoli 40 minut. Med prvo in drugo ter med tretjo in zadnjo četrtino so odmori dolgi po 2 minuti. Domači so zopet prevzeli vodstvo. 12-10 je, sicer so košarkari Idrije fantastično vstopili v ta obračun. Tole pa je bil poskus za 3 točke Jona Davtoviča, pa je bil žal nenatančen. Ampak to je tisto, kar poudarjamo, seveda, da morajo biti otroci tule sproščeni, da seveda gre za tekmo, seveda gre za tekmovanje in motivacija je na vrhuncu, ampak napake se enostavno ne kaznujejo in tako je tudi prav. Treba je seveda dopustiti napake mladim košarkarjem, treba jih je vzpodbujati. Tista floskula, tisti znani pregovor pravi, na napakah se učimo in napake so morda najboljši del tega, da lahko seveda potem povlečemo iz tega samo pozitivne stvari. Pri Ajdovščini je zdaj zadel številko 4 Anže Marc. Zdaj pa natančen
pri domačih košarkarjih. Miha Erjavec. Domači vodijo 16-12 do konca prvega polčasa, še dobrih 5 minut. Izgubljena žoga, zdaj gostov domači so v protinapadu. Tule preko Davida Beganoviča. No, tule pa bo tako imenovana držana žoga, kar pomeni, da bo napad še vedno za domače košarkarje. Naslednji takšni situaciji pa bo, oziroma ravno obratno, seveda napad za goste. V naslednji takšni situaciji pa bo to napad za Idričani. Če se bo to seveda zgodilo, bomo videli kaj kmalo. No, treba je povedati tudi to, da se tele tekme igrajo z žogo v velikosti številke 6 in da so koši na višini 3 metrov in 5 centimetrov. Vsaka ekipa ima po 12 predstavnikov, manj kot z 10 sicer ne smejo nastopati, no sicer pa je sistem igranja takšen. Prvo polovico, prve četrtine, torej prve 4 minute igra prva peterka, torej prvih 5 igralcev, potem pa v drugi polovici igra druga peterka. V prvih 2 četrtinah menjave niso možne, samo v primeru poškodbe ali 5 osebnih napak ali pa izključitve. Tista 2 igralca, ki pa nista igrala v prvem polčasu, pa morata igrati najmanj prve 4 minute tretje in prve 4 minute zadnje četrtine. In to je seveda tisto, o čemer govorimo, da ima vsak priložnost, da lahko vsak seveda pokaže, če se je zmožen na košarkarskem parketu. Time out. 3 minute 40 do konca prvega polčasa, ampak le ta kratek timeout ob takole mrtvi žogi, kot radi rečemo, je zdaj na parketu spet povsem sveža. Druga peterka, tako na eni kot na drugi strani. V napadu torej gostje iz Ajdovščine, tule je Ožbej Gruden. Dovolj časa je še za napad, potem pa osebna napaka nad Grudnom. Ožbej do konca. A nekatere mlade fante je pot v Idrijo ponesla seveda preko številnih ovinkov. Pot je seveda kar dolga, ne glede na to, da gre za isto regijo in da seveda takole po zračni liniji razdalja niti ni tako gromozanska, ampak jasno je seveda, da pa so vsi tile fantje morali zares zgodaj zjutraj ostati in da je tole prava aktivacija, prava budilka bi lahko dejali v športnem pomenu za vseh 24. To krasno, zdaj je Gruden. Tole pa je bil Eurostep, ki še kako lepo gleda, ko izgleda, ko ga uporabljajo mladi košarkari. Zdaj je bil pri domačih nenatančen Matic Česnik Pivk. Ampak prodor je bil zato toliko bolj uspešen, fantastično je prodrl po osnovni črti. Le zaključka ni bilo, a tudi to še pride. Luka Kodrič.
Luka Kodrič v prvo natančen. Takole pa je Luka tudi izenačil rezultat na 16. Ali lahko zdaj Ajdovščina zopet prevzame vodstvo? Lahko. Tine Valič, oziroma, pardon, tole je Aljoša Velikanje, ki je organiziral napad. Ja, in fantastično Aljoša. Gost je v novem napadu, tule za trenutek preko Erika Curka, pa je tule zopet Ožbej. Prej je navdušil z Eurostepom, tokrat zdaj podaja na vzven na Blaža Bratino. Bratina, zdaj bo treba poiskati soigralca, Ožbej za tri zadeva. Ožbej Gruden je kar lepo prevetril moštvo Ajdovščine, zdaj je dosegel pet zaporednih točk Ožbej. Na drugi strani domači v napadu preko Adama Aliča za trenutek. Pa zdaj poskus Amina Loziča, ki pa se ni končal po načrtih. Ožbej bo zdaj, kot vse kaže, zadnji napad imel v svojih rokah. Osebna napaka nad Ožbejem. 3 sekunde so torej še ostale do konca prvega polčasa. Ožbej Gruden, torej na črti prostih metov. Dosegal je 5 zaporednih točk za Ajdovščino, tole je 6. Mirno roko ima Ožbej. V drugo nenatančen, to da skok v napadu. Ali bo še dovolj časa, tako je, bo. Erik Curk je postavil končni rezultat po uvodnih 16 minutah igre. Prvi polčas je za nami, gostje iz Ajdovščine pa so ob koncu druge četrtine pobegnili na 24-18. Takole torej, pred začetkom drugega polčasa smo tekme uvodnega kvalifikacijskega turnirja v Idriji, domača Idrija in Ajdovščina se merita na prvem obračunu, zaenkrat pa po uvodnih 16 minutah igre, glede na to, da so četrtine dolge 8 minut, pa vodi ekipa Ajdovščine 24-18. No, dobro pa so domači zdaj vstopili
v tole četrtino. Treba je reči, da so košarkari Idrije, torej ekipa Hidrije, sicer odlično vstopili v obračun, odlično začeli drugo četrtino, a potem so gostje iz Ajdovščine vseeno v zaključku uspeli priti do lahkih košev, tudi do nekaterih trojk. Tole so bili koraki. Žoga bo za domače košarkarje. Aljoša Velikanje, Žan Gnezda, potem tudi Zala Žagar, ki je zdaj pri žogi. Pa seveda tudi Miha Erjavec. In David Beganovič, to je peterka košarkarjev iz Idrije, ki so torej v novem napadu, za katerega je zdaj ostalo 14 sekund. Krasno zdaj je Zala, toda nenatančno, ali bo tole skok v napadu? Ne, ne bo. Borbena igra, torej domačih košarkarjev, tudi gosti iz Ajdovščine so danes prikazali nekaj fantastičnih potez. Prvi vrsti Ožbej Gruden, ki je odlično odigral. A, tule pa domači spet zares, zares borbeno, prišli so do ukradene žoge, kar nekaj časa že košarkarji Ajdovščine niso bili na drugi strani, no tokrat pa so dokaj mirno prenesli žogo v napadalno polovico. Tole pa je trojka. Tole pa je trojka Jona Davtoviča. No in kar naenkrat so se domači košarkarji Idrije znašli v manjših težavah. Zaostajajo za 9 točk, ampak do konca tekme je še ogromno, ogromno časa, tako da bo veliko priložnosti za povratek. Morda čelo zdajle, s trojko ni šlo. Tam pa upam, da ni prišlo do poškodbe. Ni prišlo, dobro je. Ne, natančen sicer v temle prodoru Davtovič, žogo bo treba nesti čez polovico Zala. Žagar pa je zdaj ukradla žogo, lepo zaposlila prav Davtoviča, ta pa bo imel na voljo 2 prosta meta. Torej, 2 prosta meta za domačega košarkarja Davida Beganoviča. Košarkarji Ajdovščine torej vodijo z 29 proti 20. Že Mart zdaj iz avta, ja spet agresivno pokrivanje, no sicer v tem projektu kakšne cone ali pa conskega presinga košarkari mladi ne smejo igrati, lahko pa agresivno takole pokrivajo ena na ena po celotnem igrišču. Novem napadu, torej domači. Krasno, Miha Erjavec. Zadeva stisneno pestjo je pospremil žogo, ki je raztrgala mrežico, na drugi strani pa zdaj je Ožbej Gruden, ki je seveda zaznamoval konec prvega polčasa. Torej, Miha Erjavec je zadev
trojko in to pomeni, da so domači košarkari prišli na minus šest. No, napado torej košarkari Ajdovščine. Tam ne bo prišlo do podaje na vzven, borbeno. Košarkar je obeh moštev, tako je tudi prav, dejal sem, da sta obe ekipi sila motivirani. Dobri dve minuti sta ostali še do konca tretje četrtine. Ožbej. Zdaj poskus podaje, prestrežena podaja na drugi strani, zdaj domači lahko s proti napadom zopet zapretijo. Ja, odlično, odlično David Beganović. Zdaj delni rezultat 5-0, kar naenkrat je tekma zopet zelo izenačena in zares zanimiva zadnja četrtina je pred nami. Luka Kodrič, nenatančen, brez osebne napake, priložnost za hiter protinapad domačih košarkarjev. Lepo, pod osebno napako sicer Amin Lozič, ki bo imel na voljo dva prosta meta. Amin dvakrat natančen. 7-0 zdaj delni rezultat ob koncu tretje četrtine. In če sem pregovoril, da so košarkarji Ajdovščine dobro zaključili prvo in drugo četrtino, pa je zdaj tako pri košarkarjih Idrije. Ole je bil med za dve točki, nenatančni. Ja, in zdaj le lahko v tem napadu domači celo izenačijo. Tega sicer niso uspeli storiti. Drugi strani pri gostih v situaciji Luka Kodrič. Žoga bo za domače. Beganović je zdaj tisti, ki prenaša žogo v napadalno polovico. Tjan Bajc. Lep prodor je bil tole, škoda za zaključek Amina Loziča, ki pa je prišel do skoka v napadu, to da zaključka v tretji četrtini ni bilo več. 7-0 je bil delni rezultat v režiji domačih košarkarjev ob zaključku tretje četrtine, gostje pa še vedno vodijo za dve. Takole torej, 29-27 je zadnjih 8 minut igre tega obračuna, ki bo več kot očitno sila zanimiv. Domači so v prvem napadu preko Aljoše Velikanje, krasna podaja Aljoša, fantastično do Davida. Tole pa je bil krasen pregled nad igro. In potem borbeno domači košarkari prihajajo do žoge, igra z nogo.
No, in žoga bo za domače, ki so rezultati izenačili, tole pa je zanimivo. Še nadaljevanje niza iz tretje četrtine, gre seveda za delni rezultat 7-0, ki so ga domači zdaj povišali na 9-0. Hiter poskus za 3. David prihaja do trojke, pa še ena priložnost, krasno zdaj domači v obrambi. In to pomeni, da je tole že delni rezultat 14-0. David je zdaj dvakrat zaključil, tam pa tudi borbeno Miha Erjavec, to je treba reči. Jon Davtovič zdaj umirja, da treba je umirjeno s temle napadom Davtovič. Ja, do konca. Jon bo imel na voljo 2 prosta meta. No, tamle v zadju pa lahko vidimo že ogrevanje ostalih moštev. Še seveda moštvo iz Ilirske Bistrice in moštvo iz Sežane. Ti dve moštvi pa bosta odigrali naslednjo tekmo, ki se bo začela kmalo po koncu tele. Skok je bil to Beganoviča, zdaj Miha Erjavec in David Beganovič, tista, ki organizirata, preko katerih gre pravzaprav se Miha Erjavec pod osebno napako. Ja, res vesel tudi tam Aljoša Velikanje, ki je prej poskrbel za fantastično asistenco. Za Zalo Žagar tako ali tako vemo, da je odlična košarkarica, no, Tomi Felc pa je prav tako v igri dvignil energijo domačega moštva. Ja, skok v napadu je bil tole Davida Beganoviča, to da žoga mu je ušla. Domači pa vodijo 36-29, 5 minut in pol je ostalo še do konca te tekme. Ožbej Gruden, izgubljena žoga, zdaj pa zopet David in Miha, a tule pa met s pol razdalje. Aljoše Velikanje, le za malo je bil nenatančen tam, potem sicer zelo, zelo borbeno. In tako je tudi prav. Bravo, Aljoša. Osebna napaka. Tule je Jon pomislil na met za 3, zdaj step back in met s pol razdalje. Moral je zaključiti, napad se je iztekal, zdaj Ožbej, pa nad njim osebna napaka. A, in to je tisto prijateljstvo na igrišču, treba je reči. Tam sta Ožbeju takoj pritekla Jon in Luka. In tako je tudi prav. Bratje izven igrišča, bratje na igrišču. To je zdaj Luka. Luka Kodrič, od table ni šlo, Zala skače. Miha Erjavec, ja, kar zaustavilo se je gostom iz Ajdovščine, zdaj Erjavec. Nenatančen, priložnost za protinapad, žoga je ostala v igrišču, toda v rokah domačih. Tole pa je bila osebna napaka ob metu za 3 točke, blizu uspeha je bil David Beganovič, bo pa za nagrado imel na voljo 3 proste mete. Tri minute 33, do konca tekme, timeout, tokrat na zahtevo gostujočega trenerja. Matija Bolčina je tisti, ki je torej vzel minuto odmora.
Takole torej. Pri domačih košarkarjih David Beganović zdaj na črti prostih metov, imel bo na voljo kar 3. Po prvo natančen in to kako. No, 17-0. Delni rezultat v režiji domačih košarkarjev. Ne smemo pozabiti, da so gostje vodili z 29-20, zdaj pa je 38-29 za košarkarje Idrije, krasno. Trikrat natančen, David Beganović, ja in zdaj bo počasi voda začela teči v grlo. Nova izgubljena žoga, potem pa osebna napaka. Spet je tu David Beganović. Lepo v prodoru sicer Tjan Bajc. Na koncu sicer žoga za košarkarje iz Ajdovščine. Možbej Gruden organizira napad. Osebna napaka nad Grudnom, to pa seveda pomeni, da bo imel Ožbej na voljo 2 prosta meta. Ne bo se še prekinil tale delni rezultat, kot vse kaže. Še vedno 19-0 vse skupaj. Amin Lozić pri žogi. Poskus podaje do Beganovića, ki je otekal, toda dobro v obrambi gostje iz Ajdovščine. Domači zopet z okradeno žogo, priložnost za protinapad in lep zaključek. Tule je pri domačih zaključil Amin Lozić. 21-0 delni rezultat, neverjetno. No, morda pa zdaj. Škoda. Odlično se je tam pod obročem boril Erik Curk, ki bo zdaj za nagrado imel na voljo 2 prosta meta. Erik Curk je najvišji košarkar na igrišču. Ostaja torej pri rezultatu 41-29, priložnost za hiter protinapad, ki ga je uspešno pri Idri zaključil Tomi Felc. Žbe Filipič prav tako. Yeah.
Posebna napaka zdaj nad Jonom Davtovičem. Z lepim obratom jo je izsilil, poglejmo, ali lahko Jon zdaj prekine ta delni rezultat. Lahko. ...23:0 je bil torej delni rezultat v režiji domačih, zdaj pa po dolgem, dolgem času dve točki gostov iz Ajdovščine. Hiter protinapad na drugi strani, ali bo prišlo do zaključka, zadnja minuta tega obračuna številka ena prvega kvalifikacijskega turnirja v Idriji v projektu Basket for Kids. Jon Davtovič spodajo. Žoga bo še vedno za goste iz Ajdovščine. Deset sekund še za napad. Tu je Ožbej Gruden. Skok pa domačih košarkarjev, ki so potem brez težav prenesli žogo na drugo stran. Amin Lozič poskus podaje. No, zdaj morda priložnost za lahek koš. Brez osebne napake. Zadnje sekunde in konec je prve tekme. Prvega kvalifikacijskega turnirja v Idriji. Domači košarkari Idrije so slavili s 43-31, potem ko so gosti vodili z 29-20, se je vse skupaj končalo. No, tole pa je torej prva zmaga, ki jo bomo zapisali domačim košarkarjem. Na koncu torej 12 točk prednosti, 43-31. Konec prve tekme, zmaga za...